Hvala. Danes ste torej na licu mesta lahko spremljali, kaj pomenijo novi moralno-etični standardi stranke Mira Cerarja. Lahko rečemo, da je z današnjim dnem, z današnjo prekinitvijo razprave o problemih in težavah slovenske politike, slovenska politika, predvsem vladajoča politika oziroma izredno vladajoča politika, dosegla novo dno. Naj se samo referiram na izjave predsednika vlade z 24.7.2014, ko je v zvezi z imenovanjem Alenke Bratušek dejal, citiram, gre za odločitev, ki bo usodno zaznamovala tudi prihodnji mandat slovenske vlade in koalicije. Zadeva, ki bo usodno zaznamovala prihodnji mandat, ko pa razprava v parlamentarnem odboru nanese na to temo, pa predsednik tega odbora, vidni član stranke Mira Cerarja, preloži razpravo. Vse zato, da bi do razprave prišlo kasneje, kot bo zaslišanje potekalo na odboru oziroma na ustreznih odborih parlamenta. Spomnimo se, kaj so v stranki Mira Cerarja in ostalih koalicijskih partnerjih zapisali v koalicijski pogodbi. Med temeljna izhodišča so zapisali, glavno poslanstvo te vlade je zato povrnitev zaupanja ljudi v državo. Sprašujem se, ali je bo z današnjim dejanjem narejen korak v smer povečanja zaupanja ali v smer skrivanja problemov pod preprogo. In naprej, citiram, ob kompetentnosti bomo od vodilnih zahtevali tudi zgledno vodenje, ki mora obsegati strokovnost, odgovornost, etičnost in ničelno toleranco do koruptivnosti. Sprašujem se, glede na to, da se z afero Alenka Bratušek ukvarja protikorupcijska komisija, da imamo tu eklatanten primer zlorabe položaja za svojo lastno korist, da imamo, kot so v svojih zahtevah navedli, številne razloge, da se o vseh izpostavljenih vprašanjih glede kršitve zakona o integriteti in ostalih zakonov izreče protikorupcijska komisija, da pa vodilna politična sila v državi, ki zaseda 40% parlamenta, prepreči razpravo zgolj o tem, da državni zbor pozove protikorupcijsko komisijo, da se o tem izjasne. Kajti, če ste natančno prebrali naše predloge, so 4 predlogi sklepov, s katerim nalagamo organu, ki se prvenstveno ukvarja s koruptivnimi vprašanji, da v zvezi s sumi izreče svoje mnenje, ali je šlo za koruptivna dejanja ali ne. In glede na to, da smo v nekem časovnem okviru, ki je vezan na zaslišanje pred resornim odborom oziroma razpornim odborom Evropskega parlamenta, bi pričakovali od stranke, ki se referira na višje moralne in etične standarde, da naredi vse, kar je v njeni moči, da do te odločitve pride čim prej. In ne nazadnje, treba je opozoriti na zadnji odstavek mnenja, ki ga je predstavila oziroma predložila Zakonodajno-pravna služba Evropskega parlamenta, ki pravi, v zvezi s to točko predlaganega sklepa, opozarjamo še na 145. člen Zakona o kazenskem postopku, po katerem so vsi državni organi in organizacije z javnimi pooblastili dolžni naznaniti kazniva dejanja, za katere se storilec preganja po uradni dolžnosti, če so o njih obveščeni, ali če kako drugače zvedo za nje. Stranka Mira Cerarja očitno ne želi zvedeti za nje. Smo pred neko prelomnico, ko se bo morala koalicija odločiti, ali se bo držala zavez, ki so zapisane v koalicijski pogodbi, ali pa bo šla po neki svoji poti, torej te svoje
zaveze koalicijske pogodbe kršila in ravnala tako, kot ji njena politična preračunljivost veleva. Hvala.